Povedali smo, da že za polinom stopnje 5 ne obstaja formula v zaprti obliki, po kateri bi lahko izračunali ničle polinoma. V bistvu niti za eno ničlo ne obstaja kakšna formula za splošen polinom. In seveda tudi za polinome višje stopnje potem to ne more biti res. Za kakšne bolj komplicirane funkcije potem pa še toliko manj obstajajo formule, po katerih računamo ničle. No, zdaj si bomo pa pogledali par metod, s katerimi pa vseeno lahko poiščemo ničle, in te metode so vgrajene tudi v različnih programih, kot so matematika, MATLAB in pa ostali programi, pri katerih je potrebno iskati ničle zveznih funkcij. Prvo metodo smo v resnici že spoznali v dokazu izreka o ničli zvezne funkcije, in sicer bisekcija. Zdaj, ideja bisekcije je taka, da začnemo z dvema krajiščema, tako da ima funkcija v krajiščih različen predznak, recimo ne bo tu naša funkcija, se pravi v točki A ima pozitivno predznačena, v točki B je negativno predznačena. In kaj pri bisekciji delamo? Ja, izračunamo razpolovišče. Aha, v tem razpolovišču je funkcija, ima še vedno negativen predznak, tako da nadaljujemo, prav začeli smo s tem intervalom od A do B, smo izračunali razpolovišče, nadaljujemo na levem intervalu, zaradi tega, ker na levem intervalu bo imela funkcija spet različen predznak. Razpolovimo, pridemo do recimo točke D. Aha, zdaj pa moramo vzeti desen interval, zaradi tega, ker ima zdaj funkcija na desnem intervalu različen predznak. In tako naprej, nadaljujemo, recimo spet razpolovimo. In na vsakem koraku se približamo pravi ničli. Tako da prava ničla leži na tem končnem intervalu. Tako da več, ko ponovitev naredimo, bolj se približamo ničli. V bistvu mi s tem, ko določimo, koliko korakov bomo naredili, s tem določimo, koliko blizu bomo ničli. Tako da, kakšen je algoritem za bisekcijo? Zdaj smo si narisali slikico, zdaj pa če še algoritmično napišemo. V prvem koraku izberemo začetna približka, se pravi izberemo začetna približka A in B, pa A ju rečemo x nič, pa B ju rečemo x ena. Tako da velja, da je f od A krat f od B manjše od nič. Potem, ko pišemo program, seveda moramo določimo maksimalno število ponovitev. Algoritma. In potem v tem algoritmu kaj počnemo? Se pravi, za vse n-je od 2 naprej, pa do tega maksimalnega koraka, kakor smo videli na levi strani, razpolovimo prejšnji interval. To je zdaj novo krajišče, nov iterant. In odločimo se, kaj bo nov interval. Se pravi, nov interval je pa enak levo krajišče pa nova točka. Če je f od a krat f od x n manjše od nič, oziroma desni interval, če je f od x n krat f od b manjše od nič. In po m korakih dobimo zadnji iterant, in rečemo, da je zadnji iterant je približek za ničlo. No, to je najosnovnejša metoda za iskanje ničel zvezne funkcije. Sicer je najpočasnejša od teh metod, ampak imamo pa zagotovljeno konvergenco. Če smo na začetku izbrali dobra začetna približka, to je taka, ki zadoščata f od a krat f od b manjše od nič, potem bomo po m korakih
gotovo bliže ničli in točno lahko povemo, kako blizu ničli bomo. Se pravi, navzgor omejimo lahko, kako blizu ničli bomo. Se pravi, največ toliko, kolikor je dolžina zadnjega intervala. In da se videti, se pravi, če imamo na nekem koraku eno točno decimalko ničle, potem bomo na naslednjem koraku imeli dve točni decimalki, potem na naslednjem koraku tri točne decimalke in tako naprej. Se pravi, na vsakem koraku dodamo eno točno decimalko. No, potem naslednja metoda, ki je hitrejša, je sekantna metoda. Pa dajmo narisati slico, pa bomo potem napisali algoritem. Prav imamo graf funkcije, pa izberemo, tukaj rabimo dva začetna približka, x0 pa x1. In čez točki na grafu pri x0 pa x1 potegnemo sekanto. In tam, kjer ta sekanta seka x-os, je naslednji iterant x2. No, in zdaj že vidimo, kaj se nam lahko zgodi, če imamo tako funkcijo. Ja, v bistvu ta iterant nam lahko pobegne. Tako da jaz bom tole funkcijo zdaj zaradi učnih namenov malo dodefiniral, drugače pa pri taki funkciji začetna približka x0 pa x1 nista bila v redu. No, pa recimo, da je funkcija tako zgleda, potem bi zdaj nadaljeval z x1 pa x0, pa bi vzel spet funkcijsko vrednost pri x2, pa funkcijsko vrednost pri x1 in bi potegnili sekanto čez te dve točki. In ker sekanta seka x-os, je potem naslednji približek, to bi bil x3. In potem bi z x2 pa x3 spet nadaljeval, pa vzel zračunal novo sekanto, pa kjer sekanta seka x-os, bi dobil naslednji približek x4. Bom z rdečo narisal graf funkcije, da bo bolj jasno, s čim smo začeli, pa katero so bile sekante. Algoritem. Izberemo začetna približka. A je x0, pa B je x1. Potem spet določimo maksimalno število ponovitev. In potem ponavljamo za 2, 3 in tako naprej do M. Začunamo ta presečišča in zdaj da se prav eksplicitno zapisati, kakšen je predpis za sekanto in potem enačimo z nič predpis te premice, pa dobimo novo presečišče. Tako da to lahko za vajo doma naredite, ampak izkaže se, da je novo presečišče, ker star iterant minus f od xn minus 1 krat xn minus 1 minus xn minus 2 ulomljeno f od xn minus 1 minus f od xn minus 2. In na koncu pridemo do m tega iteranta in to je približek za ničlo. Izkaže se, da je ta metoda, če konvergira, potem hitreje konvergira kot bisekcija. Prav pri bisekciji vemo, da na vsakem koraku kvečemo eno novo decimalko dobimo, no tukaj lahko dobimo pa malo hitrejšo konvergenco, se pravi, v bistvu je ta reda 1,6, tako da nekje po dveh korakih dobimo tri nove točne decimalke. Ampak ne vemo pa, da bo ta metoda konvergirala za vsaka dva začetna približka. In že tukaj, ko sem jaz začel z neko funkcijo, pa nisem ravno posrečeno izbral začetna približka, je že zdivergirala.
Tako da potem sem jaz umetno podaljšal tole funkcijo za učne namene, da vidimo, da predstavim to sekantno metodo. Mogoče je še dobro, da se je to zgodilo, tako da ste na sliki takoj videli, da sekantna metoda ni nujno, da bo konvergirala. Tako da zelo pomembno je, da dobro izberemo začetna približka. Zdaj, dobra izbira je taka, kjer sekanta ni preveč položna, ker če bo preveč položna, potem, če bo vodoravna, potem bo sploh ne bo sekala nikdar x osi. Prav, tako je smiselno vzeti začetna približka, da bo sekanta čim bolj pravokotna na x os. Zdaj, da se izognemo problemu, zdaj bi pa radi združili sekantno metodo pa bisekcijo, se pravi, radi bi konvergenco, ki nam jo zagotavlja bisekcija, pa radi bi hitrejšo konvergenco, ki nam jo pa zagotavlja sekantna metoda, če konvergira. In pridemo do metode, ki ji rečemo regula falsi, in to je pa neka zmes prejšnjih dveh. No, pri tej metodi, to je zmes prejšnjih dveh, še vedno računamo sekante, vedno nove iterante računamo prek sekant, prek presečišča sekante z x osjo. Ampak pazimo, da sta zadnja dva približka različno predznačena. Tako kot pri bisekciji. No, in to nam bo potem zagotovilo konvergenco. Tako da algoritem je v bistvu tak, kakor pri sekantni metodi, s tem, da samo na vsakem koraku izberemo levi ali pa desni. Prav izmed zadnjih treh točk izberemo primerni dve. Gotovo vzamemo zadnjo, pa potem iz prejšnjih dveh vzamemo tisto, ki nam bo zadoščala pogoju različne predznačenosti. Pravi, izberemo začetna približka A pa B. Potem določimo spet maksimalno število korakov. In potem ponavljamo tale algoritem. Računamo naslednji iterant kot presečišče sekante. B minus, tako kot prej, f od b. B minus a vlomljeno f od b minus f od a. Zdaj pa moramo določiti naslednji interval. In sicer naslednji interval pa je enak od a do xn, če je f od a krat f od xn manjše od nič, oziroma od xn do b, če je f od xn krat f od b manjše od nič. V vsakem primeru vidimo, da vzamemo xn, no potem za ta drugo točko pa vzamemo bodisi a bodisi b. No in xm je približek za ničlo. Konvergenca je počasnejša od sekantne metode, je pa hitrejša od bisekcije. Kot zadnje si pogledamo pa še cel razred metod, ki se jim pa reče navadna iteracija. Takoj bomo videli, zakaj je ta razred zelo velik. Prav, mi bi radi poiskali ničlo funkcije f. Prav, f od x je nič, to rešujemo. Pa recimo, da je alfa najbolj rešitev. Zdaj bomo pa namesto, da iščemo ničlo funkcije f, ki je alfa, bomo pa iskali negibno točko neke nove funkcije. Prav,
poiščemo funkcijo g. G od x, tako da velja, da je g od alfa enako alfa. Prav alfa je bila ničla od f-a. Zdaj pa hočemo, da je alfa negibna točka. Prav alfa je negibna točka od g-ja. Iskanje ničle f je potem ekvivalentno iskanju negibne točke g. Metoda, s katero iščemo negibno točko g, je pa kar navadna iteracija. To pa bom kar narisal, kaj počnemo. To smo v resnici tam pri zaporedih, ko iščete kandidata za ničlo, se pravi, ko iščete za kandidata za limito zaporedja, smo slišali to igrico, prav, imamo tole g, pa potem imamo recimo y je x, prav to ne bo g, to ne bo y je x, no pa recimo, da smo zdaj v točki tukaj v x nič, no in gremo g od x nič zračunati, in to je x1, to je g od x nič, in potem se premaknemo do tele simetrale in potem zračunamo, prav to smo sem x nič prenesli na simetralo, zdaj pa v tukaj simetrali se potem premaknemo navpično vzgor, pridemo do točke x2, ki je g od x1, se spet premaknemo do simetrale in tako naprej ponavljamo in bomo prišli do te negibne točke. Zdaj, zakaj je to negibna točka? Je zaradi tega, ker tukaj smo na simetrali lihih kvadrantov in tam ima funkcija g seka to simetralo, tam je g od alfa je kar enako alfa, ker smo na simetrali. Tako da, kako bomo iskali ničlo, negibno točko funkcija g? Pravi, negibno točko g iščemo z rekurzijo. Naslednja točka je g od prejšnje točke. Točno to smo tukaj delali. Imeli smo x nič, pa smo zračunali g od x nič, to je bil x1, potem smo zračunali g od x1, je bil x2, potem bi zračunali g od x2, bi bil x3 in tako naprej. Tako da algoritem pri navadni iteraciji je pa takle, da poiščemo g, da je g od alfa je alfa, se pravi, mi alfe ne poznamo, ampak ta g moramo izbrati, za katerega pa vemo, da je njegova negibna točka ravno ničla funkcije f. Potem izberemo začetni približek x nič in število ponovitev m. In potem ponavljamo tale algoritem. M-krat ponovimo tale algoritem, da naslednji iterant zračunamo tako, da zračunamo g od prejšnjega. In g od m bo približek za ničlo. Opomba. Možnih g-jev je ogromno. No, mi bi pa radi izbrali tistega, ki najhitrejše konvergira. Prav, ki nam po čim manj korakov da čim bolj točno rešitev. Ki čim hitreje da dober približek. Za alfo.
Kako pa se odločiti, kateri je dober G? Ja, zato pa rabimo informacijo o odvodu, da dosežemo točko 2, cilj točke 2. Potrebujemo informacijo o odvodu G-ja. Informacijo o G odvod. Od alfa. No in izkaže se, da iščemo tak G, za katerega bo veljalo, da je odvod od G-ja v alfi čim manjši, čim bliže nič. Ampak ker odvoda še nismo delali, se zdaj v te stvari ne bomo spuščali, to povem samo kot informacijo. Pa dajmo pogledati sem en tist primer, ki ga imamo na izročkih. In sicer, če rešujemo tole enačbo x plus logaritem od x je nič. Seveda, kje bomo iskali rešitve? Ja, x bo pozitiven za x je večje od nič, logaritem od x bo pozitiven za x je večje od 1, tako da za x je večje od 1 ne bomo našli rešitve, ker bo to vse skupaj leva stran bo pozitivna. No, ampak logaritem je definiran samo za x je med od nič naprej, tako da smiselno je iskati rešitev nekje na intervalu od nič do 1. No, pa izberemo, tukaj bi lahko izračunali, da je logaritem od 0,1, bi šli fizično izračunati, da je 0,1 plus logaritem od 0,1, da je negativno. Vemo pa, da je 1 plus logaritem od 1 pozitivno, tako da rešitev lahko pričakujemo na tem intervalu od 0,1 do 1. In če bi v teh metodah za m, za maksimalno število ponovitev, izbrali 10, seveda kodiramo z računalnikom, lahko ta m precej povečamo. In poizkušamo bisekcijo, sekantno metodo regula falsi, potem pa še navadno iteracijo s funkcijo g. Kako pa smo prišli do te funkcije g? Ja, tukaj imamo x plus logaritem od x je nič. Zdaj bi pa namesto, da iščemo ničlo te funkcije f, zapišemo x kot x je minus log od x. In potem kar naenkrat ničla funkcije f postane negibna točka desne strani, ki je minus logaritem od x. Se pravi, x je minus logaritem od x in potem je ta točka ničla alfa je negibna točka funkcije minus log od x. No, ampak ker je minus log od x, če bi šli pogledati odvod v ničli, bi bil prevelik, jo malo popravimo. Tako da minus log od x. Prav, g od alfa je minus log od alfa plus alfa polovic in ker je minus log od alfa enako alfa, bo alfa tudi negibna točka te nove funkcije, ki smo jo dobili tako, da smo povprečili minus log od x z kar identiteto x je x. Tako da to je ena od načinov, kako zdaj nove funkcije producirati. Lahko bi tukaj vzeli tudi tri četrtine od te minus log od x, pa ena četrtina od x. No in tukaj spodaj imamo tabelo z hitrostjo konvergence. Vidimo, da vse po 10 korakih na 4 decimalke konvergirajo k isti vrednosti 0,5671, tako da smo lahko sigurni, da je prava rešitev, prava ničla se začne s temi štirimi ciframi. Bisekcija šele po 10 korakih pride do te vrednosti. Sekantna je precej hitrejša, že po 4 korakih pride do te vrednosti. Seveda potem od 4. koraka naprej se stvari spreminjajo na poznejših decimalkah. No, regula falsi smo povedali, da je nekje hitrost med bisekcijo pa sekantno, no v našem primeru je bila isto hitra kot bisekcija. Navadna iteracija, ja, za navadno iteracijo pa nismo povedali, kako se ugotovi hitrost, ampak v tem našem primeru je bila tudi isto hitra kot bisekcija pa regula falsi. Tako da po 10 korakih je skonvergirala na 4 decimalke točno. Zdaj, če bi tukaj začeli, ker lahko poskušate minus log od x,
brez da povprečimo z x, brez da jo spremenimo, če sem minus log od x je x, izrazimo iz te enačbe, bi pa videli, da navadna iteracija ne konvergira. Zdaj, to navadno iteracijo, to sem povedal bolj kot za ilustracijo, se pravi, ne bomo se natančno ukvarjali s tem, katero od iteracijskih funkcij je smiselno izbrati, da zagotovimo konvergenco.